Zajtrk, malica ali pa sladica. Vsestranska jed, ki nikoli ne razočara. To prečudovito jed pa lahko pripraviš tudi brez glutena. In sicer tako, da uporabiš brezglutenske vesene kosmiče. V pekač za peko dodaj dve narezani banani in jo dobro pretlači. Nato dodaj sojin napitek, eritritol, vaniljo, arašidovo maslo in vse skupaj dobro premešaj. Dodaj še usene kosmiče, kakao, pecilin prašek, čokoladne kapljice in vse skupaj dobro premešaj. V koncu pa še dodaj sveže maline, čokoladne kapljice in narezane pražene lešnike. Pekač pa nato postavi v pečico za okoli 25 do 30 minut. Pečeno vseno kašo postreži še toplo ali pa hladno. Izgleda slastno. Evo, to bi bilo to za danes. Slišmo in vidimo se spet čez 2 tedna z novim poletnim osvežujočim receptom, ki bo top. Do takrat pa se lepo imejte, uživajte in se slišmo. Čau!